Katere knjige priporočam? Malce nehvaležno vprašanje, kajti knjige zelo težko zberem najboljše, zato ko se mogoče poklicno ukvarjam s tem področjem. Ampak recimo predlagam in zelo rada posegam pod avtorjih, kot so Irvin D. Yalom, Jorge Bouquet, Drago Jančar, ki mogoče sicer ne sodi v ta spekter. Zelo rada imam ženske glasove, torej ženske avtorice, obožujem Eleno Ferrante, Suzano Tamaro, od slovenskih avtoric Majo Galštromar, Azro Širovnik, knjiga Bronje Žakelj me je totalno sesula. Izjemno rada berem Vesno Milek, njena biografija Kavace je bila zame fantastično branje, pa tudi njene Kalipso in Če. Knjiga Erike Johnson, Debeljak, sploh nimam besed. Mislim, da zelo v mojo dušo v preteklem letu, poleg knjige Diane Matković, Zakaj ne pišem, zarezala tudi avtobiografija, ki jo dobimo v slovenskem prevodu, in to je avtobiografija Mire Furlan, Voli me više od svega na svijetu. Potem, če se recimo grem še na ta prostor, imam zelo rada Mirjano Bobič Mojsilović, ki sem jo imela čas tudi spoznati. Tako da to.